Hit Radio Centru Pozaria. Jeliudin Nasvizi. Alo? Alo, dobar večer. Dobar večer. Gospari tuper. Ja, kaj pa je? Jasno vem, gospače, ste slišali, ovaj naš sosed, magister Zdravko Riba, praznuje 80 let. Ja, pa kje, v našem hudu, ali kaj? Ja, gospa, on je strašno pomemben za naš blok. Pa kaj je pomembnega naredil za naš hud? Če njega, gospa, ne bi bilo, bi pri nas voda tekla samo do prvog štuka. A ja, to pa jaz ne vem. In zato smo rekli, gospa, da bomo za rojstni dan njemu zahvalo za toplo vodo zbirali po 80 evrov na družinu. Koliko? Ka prvo smo rekli 100, samo pa smo rekli 80, ipak je kriza. Meni ne rabite hoditi za 80 evrov, jaz si tega tipa sploh ne poznam. Gospa, samo bi bilo lepo, da daš. Saj smo tudi za te zbirali. Za mene ste zbirali denar? Pa prejšnji mesec po 50 evra na osebo. No pa kje? Kje? Pa v bloku, gospa, ko smo ti izbrali dinar za kopalnicu. Čujte, ne bova se mi zva tak šla. Glej, ali vrneš ploščice, ali pa na oglasno desko napišem, gospa Rituper ne da dinar. Vi pišite, kaj čete, povete, kdo ste, da vas preverim. Pa kdo? Željudin. Kjerem nastropil ste? U pritličju studija Hit Radio Center. Gospod. Če hoćeš, lahko za te izberem še po 5 eura. Bom ja zbirala za 200 za vas. Ma ni treba, ka moram zapraviti še dinar, ki smo ga zbirali za te. Željudin na zvezi. Hit Radio Center.